Živjo, Brigita tukaj. Eno informacijo imam zate. Ta četrtek, 14.7. ob 8. zvečer, bom imela en zelo, zelo dober webinar na temo, kako odpraviti bolečine v hrbtenici po naravni poti. To pomeni brez operacij in brez tablet. Govorila bom o tem, kako lahko z 10 minut vaje na dan, se pravi s pravimi vajami, ki so pravilno narejene, odpraviš bolečine v hrbtenici. Pokazala ti bom nekaj odličnih vaj za lepšo držo. Pogledali si bomo povezavo med potlačenimi čustvi in bolečinami v hrbtenici in pa tudi, kako tvoja prehrana vpliva na bolečine v hrbtenici. Na webinar se prijaviš tako, da klikneš na povezavo, ki jo najdeš tukaj nekje okrog tega videa, zraven piše prijava, vpišeš svoje ime, priimek in e-mail, jaz pa ti pošljem več informacij. Število mest je omejeno, tako da ne čakaj, čim prej se prijavi, klikni na povezavo, vpiši podatke in se vidiva kmalu. Čau! Mua.